Vsak dan se rodi več otrok, kot se rodi sovraštev. Več ljudi se piše vesel, kot se jih piše strah. Več ljudi dobi gube od smeha, kot od skrbi. Večkrat ustanemo z desno nogo, kot levo. Beseda ljubezen ima v iskalnikih več zadetkov, kot beseda sovraštvo. In ravno kar je marsikje prenehalo teževati. Vse bo v redu. Zavarovalnica Triglav.